Rudar je v sponu, že nekaj časa igra dobro, kljub temu, da je zdaj v zadnjih tekmah dosegal tudi pozitivne rezultate za njih, vendar je bil veliko krat na tekmah že boljši nasprotnik, pa mu ni uspelo zmagati, tako da to moramo upoštevati. Na tej današnji zmagi sigurno ne bomo gradili strategijo za tekmo, ki nas čaka v sredo, tako da jasno je, da se bojo fanti danes poveselili oziroma, da bojo uživali na tej zmagi, potem pa moramo hitro usmeriti misli na zelo neugodnega nasprotnika. Vsako tekmo treba zmaga, zdaj pa res Rudar je prišel v pravem času dobro formo in za nas so neugodna ekipa, meni so tako ekipa oni zelo všeč, močni, trmasti in bo zelo težko.